Torej, z nami zdaj Oliver Bogatinov, trenerja Maura danes ne bo. Namreč imel je stik z okuženo osebo v domačem okolju, bil je tudi testiran že, je negativen, ampak čist zato, da smo res 100% prepričani, da je vse zanesljivo, bo danes še na varnostni razdalji. Tako da je z nami športni direktor, pa morda za uvod najprej nekaj besed o ekipi, o zboru in pa načrtu zdaj za te domače in pa tuje priprave. Najprej vsi lepo pozdravljeni, pa izkoriščam ta moment, mogoče vam voščiti in zaželeti zdravo, predvsem leta 2021. Žal, jaz bi si želel, da je tu Mauro danes z nami, ampak je v Mariboru, je v neki samoizolaciji. Dva njegova testa na COVID sta bila negativna. Jaz upam, da se bo pridržal ekipi v naslednjih 3-4 dnevih, ko vse po pravilih se oddela in če bo seveda zadnji test tudi negativen. Tako da ja, danes smo se zbrali, teden dni kasneje kot večina prvoligašev. Sam mislim, da s fanti so si to pauzo, ta dodatni teden zaslužili skozi leto 2020, skozi to, kako in na kakšen način so sodelovali, premagovali vse te ovire in nevšečnosti, ki so nas spremljali skozi celo leto. Dobili so tudi individualni program, ki so ga sam osebno verjamem oddelali, kar dokazujete tudi dve poškodbi že na prvem treningu, oziroma dva igralca sta na nek način prišla poškodovana, Klinar in pa Špiro Perčič, tako da ja, tu smo zbrani, teden dni bomo v Mariboru in potem odhajamo za 12 dni v Turčijo, kjer bomo odigrali 4 prijateljske tekme in na nek način po povratku še finiširali za začetek spomladanskega dela prvenstva. Dobar, hvala za uvod. Prosim, za vprašanja. Če za začetku Špiro in Klinar, kakšne situacije zima, kakšne poškodbe, kako da ne? Klinar meniskus. En izmed svoje aktivnosti je začutil bolečino v kolenu in po vseh nekih diagnozah je meniskus poškodovan. Špiro je pa včeraj pridobil zdravilo v mišico, v stegansko, v mečno in naj bi v naslednjih dveh dnevih počival, tako da upamo, da v petek se nam lahko pridruži. Zdaj, če se navežem, če meniskus, verjetno mesec, dva? Planirano je, ja, med 3-4 tedne, ja. Promeni, da se predseži težava pa desne boku, če se ne vodi, ne glede za Milca, ne vodi do konca marca. Zdaj še Denis, mogoče kaj to spremeni za vas? Ja, deficitarna pozicija v klubu v nekem obdobju. Že v tem prvem delu je Santos odigral za moj okus zelo korektno in solidno. Pridružil se pa danes na treningu tudi Mutavčič, ki je naš mladi up, tudi reprezentant letnik 2-1, ki je bil posojen v drugo ligo, sami pa zdaj vemo, da na nek način drugoligaši ne tekmuje, tako da smo ga poklicali nazaj. Ja, drugačna ekipa v primerjavi s tisto, kar je končalo, to je razlika v dveh igralcih. Prvi je Viler, ki je izrazil željo in v bistvu na nek način na njegovo iniciativo smo tudi prekinili sodelovanje. Drugi je pa Rene Mihelič, ki mu je pa potekla pogodba z 31. in 12. Kar nekaj igralcem poteče pogodba, si se kaj pogovarjali z njim, je že mogoče kaj podaljšano, za te končetnosti, da je 10
Res je, več kot 10 fantom poteče, neki pogovori so, kaj konkretnega pa boste vi pravi, ko boste zvedli. Mi je mogoče iščete še takšno ukrepitev, zdaj, da bo za klub, ste rekli, da zamenjamo za Mito Vilerja in pa mogoče nadomestilo za Zeman Dimitrovića Tokuru. Lahko zaupam, da tako zamenjavo za Vilerja smo želo, zelo blizu dogovora. Bi, če bo vse ok, naj bi prišel Argentinec z italijanskim potnim listom. Kaj več o tem ne bi, dokler se stvar ne finalizira in urad, mislim, pravno tudi potrdi. Tako da to je nekaj, kar je trenutno najbliže temu, da bi v neki bližnji prihodnosti, a pa vsaj do Turčije, že bili tudi vi seznanjeni s tem. Eno je vizija, želje, plani, drugo je pa nekaj, kar fantje v tem na igriščih oziroma na igrišču kažejo, potrdijo, dokažejo in jaz osebno želim biti vedno odprt na to, da me fantje presenetijo. Ne želim nekaj prejudicirati vnaprej, tako da situacija je taka, da 11. oziroma 11. fantom poteče pogodba, težko jim je, da na današnji dan karkoli konkretnega ponudim, glede na toliko neznank, kot jih imamo, ne samo v klubu, ampak mislim, da tudi v družbi sami. Z nekim napovedovanjem prihodnosti, stanja v državi. Težko komentiram to. Mi smo veseli, kot je tudi Mlakar povedal, da za pogledom na lestvico, mislim, da tu spadamo. Želimo si osvojiti prvenstvo. Fanti so motivirani, delajo za to. Mi bomo v prvi vrsti gledali sebe in poskušali se v tem momentu, v tem mesecu najboljše pripraviti za to, da potem lahko na igrišču dokažemo, pokažemo, da ne spadamo slučajno na vrh lestvice. Tako kot sem prej povedal, da z vidika ponujenih pogodb ali pa da se želim pustiti presenetiti na igrišču, tako bojo tudi fantje, vse, kar je bilo lani storjenega, narejenega, je že al passé. Nov dan, nov trening, novo leto in nogomet je šport, disciplina panova, ker je potrebno se vsakodnevno dokazovati in potrebovati vse tisto, kar je bilo narejeno dobrega z novim, še boljšim rezultati. Lahko dokončno nekaj poveste, ker se veliko giba, pa ne vem, zakaj ne bi bilo to objavilo tako, kot se spodobi, kaj s Kinom, kaj s Kricojem in kaj s Kiričem? Prašajte, pa vam odgovorim. Ja, ali se Kric odgovarja za Turčje, tako kot se sliši nekje v ozadju, ali Birič dejansko tudi odklanja te pogodbe oziroma čaka, da bo prosti igralec in ali Krhin je v kakšnih dogovorih sploh ali pogovorih z klubom. Dobro. Kricu, če se pogovarja s kakšnim klubom, to jaz ne vem. To je na to vaše prvo vprašanje. Mislim, da vsak posameznik lahko se pogovarja s komerkoli želi. Če namigujete na to, ali je prišla kakšna ponudba za Krecoja, vam lahko povem, da ne vem, v kakšnem stilu ne vam odgovorim, da uradno ne. Tudi sam berem veliko, pa se včasih tudi sam čudim. Lahko pa tudi povem, da Krecoja danes ni na prvem treningu, mogoče si je vzel čas
za razmislek o teh njegovih pogovorih ali pa ponudbah, ki jih on ima, ampak to je popolnoma izven kluba. Malo poskušam biti satiričen, ampak veliko se piše, malo je pa uradnega, no tako na kratko. Potem Špiro, oziroma Kenan. Kenan, jaz tudi sem veliko bral Anderlecht, o Monaku, o Fenerbahču. Jaz vam zagotavljam, da nihče od teh klubov ne ve nič o tem, tako da mogoče smo vsi skupaj žrtev nekih moči medijev in moči spuščanja lažnih novic, tako da bi vse v tem stilu. V tem stilu. Ja, jaz pa z veseljem odgovorim na vprašanje konkretno. Tako da, tu ni nobenega skrivanja. Jaz želim tem fantom najboljše, absolutno. Mislim pa, da z lažnimi novicami pa se dela škoda predvsem njim. Potem Rene Krhin. Za Rene Krhina lahko odkrito povem, da sem ga imel v pisarni in to že 4 mesece nazaj. To meni že v tistem prvem možnem prestopnem roku. Želel sem vedeti, kako razmišlja, kaj želi, kaj hoče, oziroma kakšni so njegovi plani. In mu tudi odkrito povedal, da bi bil vesel, če se odloči, da bi nadaljeval svojo kariero v Sloveniji, da mu mi tu nudimo možnost tega. A ne. Hvala lepa, naprej. Ja. Jaz bi se malce navezal na dogajanje v Olimpiji in pa na novega trenerja, ki se ga našli kot vi, da se žali, pa me zanima, kaj Tabor dela tako dobro, da so njihovi trenerji po zelo kratkem času iskani v največjih slovenskih klubih. V Maribor Olimpiji tudi Domžal preti. Težko komentiram, ja, kaj dela Tabor tako dobro. Lahko pa povem, da sam z odločitvijo, da je Mauro v našem klubu, sem izredno zadovoljen tudi z tem, kako dela, na kakšen način, tudi zadovoljen in težko pa komentiram druge trenerje, ki iz drugih klubov in še manj si pa tega želim. Ja, to sem navezal na odločitev Aleksandra Krecova, da ne pride na trening, mislim nekako povedal čutek, da ste dokaj jezni. Kaj se vi zdaj? Interni akti so jasni in tudi členi in pravilni v pogodbi so jasni, tako da verjetno nekaj malega ga bo zabolelo, ampak to pa razumem celo zgodbo pa razumem v tistem stilu, da ja, težko je, ljudje morajo ločiti, kaj je lažna informacija, kaj ni. Jaz verjamem, da se on mogoče pogovarja z marsikom, prepričan pa sem tudi, da zagotovo sem prepričan, da te, ki se z njim pogovarjajo, da z mano na liniji niso bili. In vedno je zmeden v glavi, jaz mu tu želim pomagati, ampak tako, ko mogoče on igra neko igro, mogoče izseljevanja, mogoče pa res ni vedel, da je prvi trening danes. Ampak meni to deluje na nekaj, da on želi nekaj siliti, nekaj pokazati. Ne vem, kaj bi silu, ker nič ni za odločati. Pokaže pa samo to, da je padel pod neko pliv, tako kot pa nočem politiko, ampak tako kot veliko Trumpovi podporniki. Kaj ti vam pokazal? Nikoli. Izredno profesionalec. Trener z njim izredno zadovoljen. To meni zadnji vezni vele pek, štopar, karkoli je dobil nalogo za izpolniti, jo izpolnil maksimalno korektno in z tega vidika, z profesionalnega vidika do današnjega dne jaz s njim absolutno zelo zadovoljen. Konc koncev je tudi fant, ki je dobil priložnost v romunski reprezentanci in je v Avstriji igral proti Avstrijcem v prvih 11, so jih premagali. To pomeni nek
brez profesionalnega odnosa in težko si jaz predstavljam, da lahko igraš na takem nivoju. On je, jaz tudi verjamem, da je vse svoje treninge, ki jih je dobil, izpolnil, ampak na neke take male trike, finte, manipulacije, pa mislim, da je padel. Verjamem, da v neki silni želji po nečem novem, boljšem, ampak realnost je pa nekaj drugje. Ja, pogledal sem si, ker imamo GPS-e, ja, kako je in če je oddelo, tako da upam, da zdaj v Turčiji bo to opazno. Zdobno, Gadino, nekako sem bil občutek, da bi si malo na rezi želel zadržati Renija Miheliča. Hvalil ga je, tudi vi ste v intervju za Pulsu Sveta stran povedali dobre besede o njem. Tako se ni prišlo do nadaljevanja sodelovanja, zakaj ne, oziroma lahko boče povedati kaj od teh razlogi, je tudi ozadaj kaj malce, kako bi rekel, malce bolj negativnega iz vidika financa, pa kakorkoli, da se tudi to mora biti. Jaz bi rekel, da je cel paket, to od meni je težko ponudim na ta širok kader, težko ponudim novo pogodbo nekomu, čeprav nogometno, lahko samo vse najboljše povem, glede na širok kader in glede na to, da mogoče tudi ala Krecijo nismo uspeli na nek način sprazniti pozicije, ker to je ta pozicija, ki on ga je v našem klubu kar bukirana ali pa prebukirana za razliko od, kako ste omenili, desni bek, levi bek, kjer pa so neki deficitarne pozicije. Tako da je vse skupaj, ja. Tako neko stanje, kot nogometni, kot bolj vsesplošno stanje, kot pa nogometni del. Mogoče to, kar zavleklo se to z nenavijačne tribunati in tak naprej, verjetno, oziroma zagotov iz finančnega vidika, velik primakaj, še posebej za klube, kakršne, recimo Maribor in Mura, ki kar nekaj denarja dobita tudi preko merchandise, preko stopi in tako naprej. Koliko bo to vplivalo, oziroma koliko to že zdaj vpliva na vaše poteze v prihodnje in na zdajšnje poteze? Mi se prilagajamo situaciji, tako, nek naš scenarij, poskušamo biti optimistični, težko pa karkoli napovemo. Če se sami spomnite, marca smo šli v to, zdaj je januar, to je 10 mesecev kasneje. Jaz nimam občutka, da smo na čem boljšem. Ajde, neko upanje z cepivom, kad mislim, da vseeno je to neka družbena stvar, ki vpliva hkrati na nogomet. Neko upanje nam daje cepivo. Premijer je na nek način jasno povedal, dokdaj naj bi bilo to vse zategnjeno, kot je. Tako da jaz upam, da ta scenarij, da konec maja, mogoče bojo pa že navijači in da bomo mi na igrišču pa nadili vse za to, da se lahko skupaj veselimo. Što nam zanima, vašim igralcem, veliko vašim igralcem poteče pogodba, ampak enako je tudi v drugih klubih, ne, se ozirate tudi mogoče za kakšno, rečemo temu, brezplačno poletno krepitvijo nekaj igralcev, vendar je tudi na teh deficitarnih položajih levega, desnega, bočnega, ki jim poteče pogodba, spremljate, kaj to je, kaj dogajanje tudi za te izmišljenje? Ne, z levim bekom lahko povem, da smo blizu rešitve in tu se nam danes je tudi priključil Bobrič, ki je reprezentant Bosne, tako da mi na nek način imamo 3 igralce, bomo imeli, no, če bo vse ok na tej poziciji. Desni bek pa se nam Milec vrača po suspenzu marca, tako da on je naša in moja prva izbira, tako da če bomo iskali nekoga, ki bo lahko nekako adekvatno zamenjava za njega. To sem zanimala, da veliko igralcev, ki so potencijalni kandidati za odhod na evropsko prvenstvo,
Kako vi vidite to vašo ekipo, koliko recimo da pričakujete reprezentanta, ampak toliko boste tudi temu dali nekega poudarka v teh mesecih, v nekih pripravah na Euro, od Marka do Mlakarja, Kolmaniča, verjetno če koga poznamo. To so fanti, ki tudi v zadnjih desetih tekmah, če rečem, tako so imeli pomembno vlogo na igrišču. Najbolj odvisno od njih samih, če me vprašate, kdo bo igral, kdo ne bo igral. Nogomet, svet se ponavljam, vsakodnevno dokazovanje. Kolmanič je slabo začel, potem za moj okus fenomenalno nadaljeval in bil en bez ključnih. Matko odločal tekme s tem svojim izrednim občutkom za gol, željo potem, da ga zabije, da ga da. Mlakar, tako kot ste slišali od njega prej, je zadovoljen, ni zadovoljen svojo igro, enako mislim jaz, prosto za napredek je še velik. V odnosu pa do U21 sem pa jaz prvi, ki bom zagovarjal naše fante za vse, kar bojo storili in jaz mislim, da mora biti del te priložnosti ali pa te, da predstavljajo tudi Slovenijo kot reprezentantje, je pa jasno, da to ni moja odločitev. V njih vse najboljše odloča selektor in tako kot vidim, se odloča na podlagi športnih kriterijev. Zdaj še kakšno vprašanje? Če ne, potem hvala lepa. Vabljen je, kot že rečeno, na tribuno pri vhodu B. Prvih 20 minut treninga lahko tudi spremljate z nami.